pripravljeni tudi v mojem imenu. Priznam, imel sem malo dileme, pa malo treme, ko so me prosili, če bi danes predaval pred tem cenjenim občinstvom. Predvsem dilema z tega vidika, ker sem se spraševal kot človek, oseba, ki ni toliko vešča teh modernih buzzwordov, ko jaz pravim, ne, o fleksibilnosti, o čisti energiji, o obnovljivih virih, o inovacijah, o strateškosti. Kaj bi lahko nekaj novega vam predstavil? Še posebej z vidika, ki prihajam iz podjetja, ki ima na tem področju, kako je zdaj razvito, nekakem, nekem smislu korenček in palico v rokah, pa še z omrežnine se financira. Zločin, vi morate pa preživeti na trgu, uporabljati vse te besede inovativne, da lahko prodate produkt in preživite na trgu. Ne? Tako da sem zelo v dilemi bil, ampak sem sprejel ta izziv, poskušal bom nekaj novega povedati, upam si reči, da bo nekaj inovativnega. Ne? Nisem si pa upal uporabljati besedo strateško inovativnega. Ker pred kratkim sem slišal eno anekdoto, ko sem mi povedal, kdaj je podjetje dejansko pravo strateško inovativno. Smo že neke letnice slišali danes in rezultat je bil takrat, kot natančno danes, natančno ve, kaj bo počelo leta 2050, ne ve pa, kakve odločitve bo sprejelo jutri, in te odločitve bodo močno vplivali na to, ali bo leta 2050 sploh poslovalo v takšnem okviru, kar se ga danes zamišlja. Toliko o strateškosti in o inovativnosti. Kaj pa bi jaz rad danes vam predstavil, je to sporočilo, da to, kar ste vse do zdaj slišali, ni samo raziskovalno razvojni projekt, ampak se dogaja v realnosti. To je dejstvo. Fleksibilnost. Omenil sem buzzword, nova paradigma. Vsi govorijo o fleksibilnosti. Nekateri, kjer to vidijo poslovno priložnost, na primer agregatori, en taki je geni tukaj, nekateri, ki bi radi to fleksibilnost izkoristili, sistemski operater, smo mi, pa tudi taki, ki imajo določeno skepso do tega, predvsem, ker vidijo težave z omrežjem. Naprimer, Sodo je tak, naprimer, lahko. Kaj pa je ključno sporočilo tukaj, ki bi ga rad vam dal, je, da fleksibilnost je last industrije. Vi imate to moč in vi odločate, kako boste to fleksibilnost uporabljali. Regulativa je predvidela neodvisnega agregatorja. Na ta način je dala vam, kot lastnikom fleksibilnosti, moč, da lahko odločite, komu, prek koga boste to fleksibilnost plasirali na trg. Temi ključnimi dejavniki o lastništvu fleksibilnosti, ki so dobavitelj, agregator in vi na vrhu kot lastnik fleksibilnosti, dosežete nek dogovor. O tem bom malo na konc govoril. Bi pa še v tem kontekstu omenil, ki je bilo že danes omenjeno, uporaba fleksibilnosti, stališča vidika sistemskega operaterja je najprej tukaj izravnava odstopan, naslednja je tudi upravljanje prezasednosti, torej congestion management. Sistemske storitve na distribucijskem nivoju so v prvi vrsti bodo pomembne za upravljanje prezasednosti na distribucijskem omrežju, predvsem z vidika, ker je fleksibilnost in agregacija in ponujanje storitev sistemskem operaterju predvsem pomenijo povečanje faktorja istočasnosti in tega je distribucijskega operaterja zelo strah.
kot informacijo, trenutno so v pripravi nova, ne so, že nekaj let, sistemsko pretvarjena navodila za distribucijsko omrežje, kjer je eden poskušal vnesti ustrezne nastavke po učinkovitosti, ampak na zadnji dogovor je, da bo za to poskrbel regulator. Skratka, če bo na tem področju kaj neučinkovitega, regulator sodo, LS je poskušal nekaj urediti, ampak je bil dogovor drugačen. Kot tretja fleksibilnost, ki je že način uprave fleksibilnost, ki je že odvedno na voljo, je nastop na dnevnem trgu. Tega v Sloveniji ne vidim, ne vidim tudi v tujini dosti tega. Zakaj ne? Poslovnega modela ni. Vsi računajo na LS-o denar za zakup sistemskih storitev. Če ne bi računali na LS-o denar, bi že danes nastopili na trgu. Cena na trgu je preniska, da bi se očitno splačilo takšno storitev ponujati. Toliko uvodoma, kaj pa je vizija LS-a na področju fleksibilnosti? V bistvu je postaviti oziroma oblikovati pogoje, v okviru katerih lahko storitev ponuja kot sistemsko storitev za izravnavo odstopen LS-u. Prvič v zgodovini LS-a je leta 19 agencija potrdila pogoje in pravila za nastop, za ponujanje storitev izravnave na trgu sistemskih storitev LS. Prvič, pa LS obstaja kar nekaj let. Ne. Kaj je bilo glavno vodilo v teh pri pripravi dokumentov? Nediskriminatorna obravnava vseh virov fleksibilnosti. Za sistemskega operaterja ste v principu vsi enaki, tako tradicionalni viri, kot novi viri. Želja vzpostaviti ustrezne konkurence. Ali imamo ali nimamo konkurenco, se lahko jasno vidi iz rezultatov aukcij za sekundarno, pa terciarno, če smem stari izraz uporabiti, za leto 2020. Ker je spet prvič bilo določeno, da je LS vnaprej objavil zamejene cene za zakup. In če grete primerjati zamejene cene in kakšni so bili rezultati na aukciji, boste videli, da kaj posebne odstopanje od tega ni. Skratka, konkurencija je omejena, zato vsaka vaša fleksibilnost na trgu je dobrodošla. Četrte točke sem se že nekako dotaknil, to je enostavnost postopka. V procesu smo hteli upeljati minimalne zahteve, da bodo tako zadovoljni na nivoju sodata z obvladovanjem situacije, ki je po mojem informacijah in poznavanju trenutno še ni problem, se pa bojijo fleksibilnosti, še posebej toplotni strpalk in elektromobilnosti v bodoče kot hodič križa, če smem ta izraz uporabiti. Pomembno je za nas pa tudi kakovostna storitev. Dejstvo je, videli ste nekaj primerov aktivacije, da sestavljanje puzzle skupaj, da dobimo nek diagram, ni enostavno, kar bo meni, da tudi aktivacija ni iste kakovosti kot s tradicionalnimi viri. Ali je še vedno dovolj dobra, ugotavljamo in to Future Flow je pokazal, da je dobra, ne, ni pa iste kakovosti. Tega se ne moramo metati peska v oči, da je iste kakovosti. Skratka, to so okviri doma. Kaj pa mednarodno? Mednarodne okvire je določa v bistvu regulativa in tukaj je ne samo cilj in želja, ampak nuja, zahteva,
da NS integrira se v celotni Evropski uniji, v tako imenovane platforme za izravnavo, kjer so postavljeni nekak štirje projekti. LS je vključen v tri od njih. To so tako imenovani Mari, ki je za terciarno projekt, tako imenovani Picasso projekt, ki je za sekundarno. In del sekundarne regulacije je tudi, ali pa pred proces sekundarne regulacije, tudi tako imenovano netiranje odstopen, ker je bilo prej omenjeno, ne. In tukaj je IGCC projekt. Iz tega naslova so, ne vem številk na pamet, nekaj, če ne 10 milijonov profitirale bilančne skupine v Sloveniji, ko je LS leta 2003 ali 2004 pristopil k temu. Skratka, doprinos LS-a je bil že tukaj ogromen. In valjda, cilj tega pa je dobiti dodatne vire in vam ponuditi dodatno priložnost, da boste lahko plasirali svojo storitev širše v evropski nivoju. Ter seveda, kar je bilo tudi danes že uvodoma omenjeno, pomembni so nižji stroški. Cilj je in želja je, da bomo imeli nižje stroške.